Dobrodošli na že 4. anatomiji vožnje. Zdaj že teče 9. leto, odkar smo lansirali aplikacijo. Skupaj smo prevozili že več kot 1,5 milijarde kilometrov. Samo za primerjavo, če bi bila aplikacija Drive ena vesoljska sonda, bi se ta nahajala nekje zdaj v orbiti Saturna. Drive se uporablja praktično povsod po svetu. Havaji, Južna Amerika, pa tudi potem na drugi strani Vzhodna Azija, Indijski ocean, Avstralija. Vendar glavnina voženj se vseeno zgodi seveda pri nas doma. Praktično v Sloveniji ni cestnega odseka, kjer se Drive ne bi uporabljal. Eden glavnih namenov pri nas pri izdelavi aplikacije Drive Zemljevid je bil podatke pripraviti, da so res na voljo javnosti, da so prosto dostopni vsem zainteresiranim za raziskave, tako raziskovalcem na fakultetah, strokovnjakom v srednjih šolah, na lokalnih ravneh, nenazadnje tudi morda odločevalcem v državnih institucijah. Tistemu, ki se odloča, je veliko lažje, seveda, če lahko odloča na podlagi jasnih podatkov, generiranih podatkov v realnem času, ki dejansko pokažejo, kaj se dogaja. Se pravi, ne samo preko prsta, ne samo zato, ker je nekdo rekel ali pa se nekomu zdi. Če nekih 10% slovenskih avtomobilov opremljenih z Drivom, je to po moje že nekje na nivoju tega, kar Google sledi, ali prej bi rekel, da Google kaj manj celo sledi. Ne rabimo imeti 100% avtomobilov za to, da vemo, kaj se dogaja. Mislim, da je tole zelo konkurenčno. Zato se mi zdi, da se te priložnosti pravzaprav odpirajo, da lahko s pomočjo teh podatkov optimiziramo infrastrukturo, lahko simuliramo, kaj če bi postavili, ne vem, znak tle, znak tam, radar tle. To so taka zahtevna vprašanja, kjer umetna inteligenca nič drugega ne počne, kot samo to, da nam da ena boljša očala in boljš vidimo. S pomočjo teh podatkov in recimo tehnologijo umetne inteligence, pa to ni ChatGPT, to je drug tip umetne inteligence, bi se verjetno signifikantno dal zastoje odpraviti. Razcep Malence na južni ljubljanski obvoznici. Tukaj je recimo samo aplikacija Drive zaznala več kot 270,000 prekročitev hitrosti in to je tudi en tak odsek, kjer se je zgodilo zelo veliko prometnih nesreč. Tukaj je izsek iz Kranja, kjer so določeni odseki, kjer se lokacije pogostejših prekrškov prekročitev hitrosti sovpadajo tudi z lokacijami osnovnih šol oziroma vrtcev. Križišče v Turjaku. Otroci klele čez cesto čakajo več minut, pa pride do polovice, pa gre mimo avto 80 na uro, ga skoraj odnese. Zato vašo aplikacijo mi je všeč, da se vidi dejansko, koliko je kršitev 80,000. Če bi sodelovali tako, vaša aplikacija s statističnimi podatki, kot lokalna skupnost občina in ministrstvene institucije bi marsikaj rešili. Otroci so pravzaprav tisti, od katerih je odvisno tudi, kako bo izgledala ne samo prihodnost družbe, ampak konec koncev prihodnost tudi prometa. Jaz vidim tukaj več benefitov možnih. Na en način spreminjanje splošnih navad in na drugi strani seveda učenje otrok biti proaktiven udeleženec v prometu, pa če tukaj zelo majhen na samem začetku. Absolutno so tukaj ogromni potenciali po mojem in se mi zdi, da jih velja izkoristiti v izobraževalnem prostoru. Ne samo zato, da se, recimo, prevetri recimo varne šolske poti ali pa recimo trase, po katerih hodijo otroci ali pa vozijo se s kolesi, še cel kup drugih možnosti. Če bi recimo čez 1 leto bilo v Sloveniji možno deliti svoje podatke o gibanju, neki državni inštituciji, ki bi zaupali, a bi vi potem dali te podatke, pa če kar dvignete roke tiste, ki bi dali te podatke, ali tisti, ki bi jih dali, ajde? Ni bila, ne vem, če je bila večina, ne bi si upal reči. Hvala za tole, predvidevam, da ostali pač ne bi dali, saj smo že dali, Recimo tle je zanimiv komentar, Vsi dajemo podatke Googlu, tako skoraj vsi, brez da bi se zavedali, No, zdaj pa tle vprašanje iz domačih logov, a bi pa za domače potrebe dali, tle pa zdaj vprašanje, dobro je sam pretehtati, zakaj tujcem damo, domačim pa ne bi dali, Tipični odgovor je, zato ker oni, ki me ne poznajo, da kar imajo,
Važno je, da sosed ne vidi, kaj delam. Kar pa lahko tehnologija zagotovi, je pa to, da so te podatki tako anonimizirani, da so posamezniki, pa tudi posamezne skupine nerazpoznavni. Ne? Tehnologija to omogoča. Če to se da skomunicirati na ta način, da pravzaprav s tem prispevamo vseh skupaj k večji pretočnosti, večji varnosti in temu, da bomo bolj zanesljivo, pa recimo hitrejše, pa bolj varno prišli na točko B iz točke A, da pravzaprav je vredno tistemu majhnemu delu svoje svobode. No? Vsaj v tem času imamo zelo malo svobode, ampak vsaj te navidezne svobode se odpovedati. Skupaj z našo vlogo, ki jo zavarovalnice pač imamo v širšem prostoru, da dajemo nazaj nekaj skupnosti, smo šli v to zgodbo deljenja podatkov brez nekega dodatnega interesa. Čeprav morda nam ne bo oziroma nam ni všeč, kar vidimo, ker dejansko je tole neko ogledalo naše vožnje, našega dogajanja, kaj točno se dogaja na cestah.